Lepo pozdravljeni na današnjem društvenem predavanju. Danes je z nami Domen Stanič, ki nam bo povedal nekaj več o gozdnih inženirjih, torej o detlih, žolnah in pa seveda o njihovem življenjskem prostoru, torej o gozdu. Današnje predavanje organiziramo s pomočjo ACF funda, torej Active Citizen funda, in v sklopu projekta Varuhi naravnih gozdov. Zdaj, jaz bom hitro predal besedo Domnu, da vas ne bom predolgo zadrževal. Bi vas pa spomnil pred tem še samo, da lahko pod komentarje pod to objavo, torej pod našim videem, tekom predavanja zastavite kakšno vprašanje, ki bom jaz na koncu potem nekaj izmed teh predal Domnu, ki bo nanje poskusil odgovoriti. Tako da uživajte v predavanju, jaz mislim, da nas čaka zanimiva tematika. Uživajte, Domen, evo, jaz pa ti predajam besedo. Ja, hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz, kot rečeno, bom danes predstavil eno tematiko, ki mi je kar pri srcu. Recimo, da se s temi detli in žolnami ukvarjam že nekaj let, sicer me ta skupina še posebej zanima, zaradi tega sem tudi tako želel malo bolj poglobiti predavanje v to temo. Je zanimiva tema, tudi precej aktualna, mislim, tudi glede na take uporabne stvari, ki se jih lahko naredijo v gozdu za pravzaprav ohranjanje teh vrst, torej detlov in žoln. Zdaj v sami predstavitvi bom na kratko oziroma tako bom prikazal v prvem delu nekaj splošnega o teh vrstah, o tej skupini, tudi za nepoznavalce recimo. Potem v tem osrednjem delu se bomo posvetili bolj trem vrstam gozdnih specialistov, torej trem dokaj posebnim vrstam detlov, in na koncu še bomo nekaj povedali o izzivih varovanja teh vrst. Zdaj za začetek, glavno vprašanje, zakaj pravzaprav sploh proučujemo detle in žolne, oziroma zakaj je ta skupina, recimo zakaj to skupino proučujemo, predvsem recimo v gozdni ekologiji več kot kakšne druge skupine ptic, in zakaj so pravzaprav detli in žolne sploh pomembni v gozdnem ekosistemu. Zdaj kot prvo, zaradi tega, torej ena njihova glavna lastnost je ta, da so primarni dupljarji, torej v les, v drevesih ustvarjajo duplja, ki jih uporabljajo za gnezdenje, ampak jih nudijo seveda tudi drugim organizmom, to so sekundarni dupljarji. Zdaj, nekaj več o tem kasneje, bi šel kar potem naprej na razne druge razloge, pomembne razloge, zakaj proučujemo detle. Ta skupina je na splošno, kar je vezana na gozd, je tudi močno odvisna od odmrle lesne biomase, ki se nahaja v gozdu, predvsem v teh poljnaravnih gozdovih. In ta skupina je tudi močno podvržena spremembam v habitatu zaradi sodobnih načinov gospodarjenja, in zaradi tega je kar dober primeren predmet proučevanja. Poleg tega med detli in žolnami poznamo indikatorje gozdne biodiverzitete, torej vrste, preko katerih, z varovanjem katerih recimo lahko varujemo tudi celo vrsto drugih organizmov. Recimo belohrbti detel je tak primer krovne vrste za ogrožene hrošče, ki so vezani na odmrlo lesno biomaso in so, bi lahko rekli, po večini evropskih držav kar redki. So pa nekatere vrste tudi bioindikatorji, recimo spet belohrbti detel je bioindikator nekega naravnega oziroma prvinske oblike gozda.
Nekatere vrste oziroma kar nekaj je habitatnih specialistov. To pomeni, da so ozko vezani na določen specifičen habitat in zaradi tega s proučevanjem teh vrst, teh specialistov, imamo tudi recimo en dober vpogled, torej lahko raziskujemo, lahko ugotovimo stanje gozdnih habitatov, kakovost gozdnih habitatov in tudi značilnosti gozdnih habitatov. Večina vrst detlov in žoln je stalnic, kar omogoča zelo natančno, torej jih uporabljamo kot zelo natančne indikatorje kakovosti gozda lahko skozi celo leto, torej ker se ne selijo več del leta, uporabljajo isti teritorij, tako da so zelo natančni indikatorji poleg tega. Še en tak razlog, zakaj so detli in žolne pomembni, ustvarjajo nekatere vrste simbiontske odnose s saproksilnimi glivami. To so tiste glive, ki živijo, ki naseljujejo les, odmirajoč les. In pri tem je bilo ugotovljeno, da detli močno prispevajo v nekaterih primerih k disperziji spor saproksilnih gliv, to pomeni sami disperzij oziroma kolonizacij teh gliv z enega drevesa na drugo. Na drevesih jih seveda te vrste recimo detli uporabljajo za prehranjevanje ali za gnezdenje. Istočasno pa te saproksilne glive nudijo recimo detlu habitat v smislu, da zmehčajo les, na katerem potem detelj začne ustvarjati duplo oziroma luknjo. Tudi o tem verjetno kaj več v nadaljevanju. Na splošno, v glavnem velja splošno znano, da so ti detli in žolne nesorazmerno pomembni za ekosistem, v katerem živijo. Zdaj tukaj imamo predstavljene vrste, ki so prisotne v Evropi. Tukaj je 10 vrst. Od teh je 9 vrst v Sloveniji. Zdaj tukaj, če pogledamo na sliki, tretji z desne, sirski detelj, je sicer občasno prisoten, ali vsaj bil občasno prisoten v Sloveniji, trenutno pa recimo govorimo o 9 vrstah v Sloveniji. Vse vrste, kot omenjeno tudi prej, so stalnice, torej v Sloveniji prisotne celo leto, razen vijeglavke, te bolj rjave ptice v desnem kotu zgoraj, ki se seli v Afriko. Vijeglavka je kar posebnež med žolnami, ni primarni duplar, torej uporablja duplja, ki so jih ustvarili drugi, ne primarni duplarji. Tako da to vrsto bomo nekako danes zaobšli. V tej skupini, ne glede na to, da je relativno majhna, torej ni veliko vrst, je pa precej raznolikosti, kot lahko vidite v barvah in velikostih. Nekatere vrste so specialisti, kot si bomo pogledali tudi kasneje, druge pa, recimo vsem splošno poznani veliki detelj, na primer, pa generalisti. To pomeni, da se dobro znajdejo v zelo različnih okoljih in so tudi precej prilagodljive. Zdaj tukaj, če si na hitro pogledamo, če te vrste, ki smo jih videli, razporedimo na hitro, tako tudi precej grobo, habitatno in po višinski razširjenosti, recimo, da nekako v nižinskih in tudi gričevnatih listopadnih gozdovih lahko naletimo najpogosteje na velikega detla in še na ostali dve sorodni vrsti, torej srednji detelj in mali detelj, tudi po velikosti, nekje v takem zaporedju, padajočem zaporedju velikosti. Zelena žolna, tipičen predstavnik listopadnih gozdov, pivka tudi, recimo splošno razširjeno v Sloveniji, ampak še vedno tako malo bolj lokalizirana, in pa črna žolna, tudi vse več, recimo splošno razširjena vrsta, tudi v nižinah. V srednjegorskih in gorskih gozdovih, torej na višjih nadmorskih višinah, najdemo dve bolj taki tipični vrsti specialistov, ki si jih bomo tudi kasneje ogledali, torej triprstega detla v iglastih gozdovih in belohrbtega detla
v bukovih gozdovih. Poleg teh dveh vrst seveda med pogostejše od teh dveh so pravzaprav črna žolna v takih gozdovih, tudi pivka deloma in tudi tukaj veliki detelj spet. Ena taka glavna značilnost, ki jo imajo detli in žolne, je v sporazumevanju. To je tudi tisto, kar je večini oseb znano, recimo. Torej, ljudje asocirajo detle ali žolno z določenim zvokom običajno. To, kar je najbolj tipično za žolne, je tako imenovano teritorialno bobnanje oziroma trkanje. V angleščini je to drumming. In sicer ta zvok, ki ga detelj ali žolna proizvaja s tem, da tolče, trka s kljunom na eno določeno površino, zamenjuje nekako petje oziroma teritorialno petje, ki ga imajo ptice pevke. Tako da to ima čisto teritorialne namene, to bobnanje. Ne smemo ga zamenjati pravzaprav s potrkovanjem oziroma trkanjem, ki ga detli izvajajo na les za iskanje hrane ali pa izdelavo duplja. Zdaj tukaj na tem grafu na desni strani, na tem diagramu, sonogramu lahko vidimo, to je praktično prepis nekega zvoka v diagram. Vidimo na desni strani pod foraging, tapping je tako imenovano recimo trkanje za iskanje hrane. So ti udarci, ki jih detelj ali žolna ustvarja, ki jih dela na lesu, so precej tako recimo distancirani med sabo, ne, in tudi večkrat neredni, medtem ko kar je še najbolj značilno za to bobnanje teritorialno, torej v spodnjem sonogramu vidimo, je ena hitra serija, zelo hitra serija posameznih udarcev. Ne. To je tisto tipično trkanje, ki se ga sliši v pomladanskem času v gozdu, ne, zelo hitro in značilno za to skupino. Zdaj, ta zvok seveda mora čim dlje seči, ker ima teritorialne namene, torej obrambo teritorija in tudi priklicanje samice ali pa samca. Pri tem je zanimivo, da pravzaprav bobnajo tako samci kot samice pri detlih in žolnah. Seveda zvok se mora prenašati dobro, zaradi tega za to bobnanje izberejo vrste suho vejo ali pa katerokoli drugo površino, pravzaprav, ki dobro prenaša zvok, recimo tudi kakšne drogove ali plastične drogove, lesene drogove in marsikaj drugega. Teritorialno bobnanje, zanimivo, je vrstno specifično. Zdaj, kar lahko vidimo tukaj na teh spet eni sonogrami, pravzaprav vseh evropskih vrst, ki bobnajo. Lahko vidimo, da je vrstno specifično, to pomeni, da se da razlikovati, če slišimo bobnanje, je moč razlikovati med posameznimi vrstami. Zdaj, tukaj nekje v sredini te slike vidimo Great Spotted Woodpecker, Dendrocopos major, to je veliki detelj, ta najpogostejša vrsta. Če pogledamo sonogram, vidimo, da je zelo kratek in če ste dobro pozorni, recimo v spomladanskem času, boste res slišali še najpogosteje eno tako zelo kratko trkanje, ne? To zveni recimo en trrr, zelo na kratko. Na levi strani, levo od velikega detla, je sonogram črne žolne, recimo za primerjavo, ki poleg tega, da je bistveno večja, bistveno močnejši kljun in bistveno močnejši zvok proizvaja, se tudi to bobnanje nekako bistveno več vleče v času, ne, celo nekaj več sekund od ostalih vrst. Zdaj, če gremo k drugim tipom, oziroma zakaj uporabljajo torej žolne kljun, torej poleg tega teritorialnega bobnanja, seveda, kar je tudi vsem dobro znano, verjetno je to, da delajo luknje v lesu.
Zdaj ločimo prehranjevalne luknje in gnezdilna duplja. Zdaj prehranjevalne luknje so namenjene seveda prehranjevanju. Večina vrst se hrani s saproksilnimi žuželkami, torej to so tiste žuželke, ki živijo v lesu, v odmirajočem lesu ali tudi mrtvem lesu. Zato primarno iščejo hrano. V glavnem mesta, kjer bomo našli take znake, so seveda suha, v večini primerov suha odmirajoča drevesa ali pa odmrli deli še živih dreves. Dostikrat oziroma skoraj vedno se lotevajo praktično boljanih dreves, bi se lahko reklo, ali delno že oslabljenih dreves, in zelo redko se pravzaprav detli in žolne lotevajo zdravih dreves, čeprav recimo navzven drevo ne kaže znakov poškodb ali oslabljenosti in je lahko vitalno ali izgleda vitalno v notranjosti, je mogoče, da ima že kakšne zajedavce, škodljivce in podobno, in zato, če se pojavi žolna na nekem drevesu, je običajno z zelo dobrim razlogom. Te prehranjevalne luknje so nepravilnih oblik, večinoma, in jih je tudi več naenkrat na istem deblu, na istem drevesu. Najbolj značilne so recimo te zgoraj levo in takoj prva slika za črno žolno. To so te prehranjevalne luknje črne žolne, ki so zelo velike, tudi globoke lahko in so večinoma take pravokotne oblike. Tudi te prehranjevalne luknje so vrstno specifične, torej za večino vrst se da razumeti, tako z neke izkušnje se da razumeti, katera vrsta jih je pravzaprav naredila. Druga stvar pa so gnezdilna duplja. Torej, to so tista duplja, ki jih detli in žolne naredijo spomladi za gnezdenje, seveda. So pravilnih oblik, torej, če jih pogledamo, so večinoma okrogle oblike ali ovalne oblike. Morajo biti globoka, seveda, ker morajo imeti dovolj, torej začetni del je taka začetna odprtina, lahko tudi relativno majhna, ampak potem se nekako ta soba odpre in razširi, ker seveda mora gostiti potem zarod v teku gnezditve. Velikost je seveda odvisna od vrste. Črna žolna dela največje luknje, mali detelj na sliki desno spodaj pa najmanjše. Tudi te luknje so večinoma na sušicah oziroma suhih ali odmirajočih delih živih dreves. Poleg tega uporabljajo te luknje tudi kot prenočišča, tako da izven gnezditve ali tudi kadarkoli med gnezditvijo, detli in žolne prenočujejo vedno v teh luknjah. Zdaj tukaj na hitro samo nekaj o poteku gnezditve, da bomo imeli bolj jasen ta potek, kako funkcionira z detli in žolnami v pomladanskem času. Začne se vse z bobnanjem, teritorialnim bobnanjem in vzpostavljanje teritorijev. Potem samec v večini primerov začne s tesanjem več dupelj, vsako sezono naredi več dupelj in potem samica nekako izbere, katero dupljo je najbolj všeč in pri tistemu tudi pomaga nekako ga dokončati, tako da potem nekako poteka gnezditev v tem izbranem duplju, na kar se tam nekdaj do konca maja večinoma izležejo tudi mladiči, odletijo z gnezda in recimo kar detli in žolne so precej take zgodnje vrste, zgodnje gnezdilke, do začetka polovice maja večina vrst tudi zapusti že gnezdo. Zanimivo, da potem ta gnezda po koncu gnezditve so na razpolago, kot smo tudi že rekli, sekundarnim dupljarjem, torej drugim živalim, ki niso nujno ptice, ampak so lahko tudi sesalci, bomo še videli nekaj primerov. Pomembno je tudi to, da naslednje leto gnezdijo v novih duplih, večinoma obstajajo izjeme, ampak vsako leto načeloma naredijo nekaj novih dupelj.
Zdaj, zakaj pravimo, da pravzaprav so gozdni inženirji, detli in žolne? Ja, zato ker v prvi vrsti, kot smo povedali, ustvarijo duplja za druge vrste živali, ki ali nimajo kljuna primernega ali pa sploh ne morejo, niso zmožne tesanja nekih takih struktur v lesu. Pomembno je, da vsako leto naredijo nova duplja. Zaradi tega je tudi vedno precej razpoložljivosti teh dupelj v gozdu, tudi za druge vrste živali, in zaradi tega prav imajo to pomembno funkcijo, ker dajejo dom mnogim različnim vrstam in tudi številu. Tukaj ključne vrste, nekaj smo že omenili, recimo veliki detelj, kar je najpogostejša vrsta, ustvarja najpogostejša duplja, tako da večina sekundarnih dupljarjev, bi lahko rekli, v povprečnem gozdu naseljuje duplja velikega detla. Medtem ko črna žolna pa ustvarja največja duplja, oziroma taka, ki jih lahko naselijo recimo vrste, kot so tukaj na tej risbi, recimo ta leteča veverica, sicer v Skandinaviji, potem golob dupljar, ki gnezdi izključno v duplih, ali pa kot so nogi čuk ali tudi druge vrste sov. Zdaj seveda raznolikost primarnih dupljarjev, torej detlov in žoln, ustvarja tudi raznolikost sekundarnih dupljarjev. To pomeni, da če v enem gozdu imamo več različnih vrst žoln in detlov, bomo imeli tudi torej posledično velikosti teh lukenj, odprtin, bomo imeli tudi zelo različne tako bolj pestro sestavo recimo drugih ptic, sekundarnih dupljarjev na splošno. In ravno tako upad primarnih dupljarjev v nekem gozdnem ekosistemu se potem odraža v upadu sekundarnih dupljarjev tudi, torej ima posledice tudi na drugih živalih. Sicer pa ta upad je pri sekundarnih dupljarjih opazen le po nekaj letih, ker seveda, ko recimo prvo leto se zmanjšajo populacije recimo teh primarnih dupljarjev, še vedno je na razpolago precej teh dupelj za sekundarne dupljarje, potem pa po nekaj letih se že začne poznati to pomanjkanje dupelj. Zdaj tukaj še nekaj primerov sekundarnih dupljarjev, recimo med pticami so sekundarni dupljarji muharji, kot ta belovrati muhar na prvi sliki, ali pa recimo večina vrste sinic, brglez in podobno, kot so nogi čuk, drugi na sliki, ali pa recimo kavka, tukaj na sliki v starem duplu črne žolne. Med sesalci, recimo poleg polha, kakšne tudi kune včasih, so zelo značilni sekundarni dupljarji netopirji recimo, ali pa tudi med nevretenčarji. Tukaj vidimo čebele, sicer domače čebele v naravnem duplu, in sršeni, recimo tukaj sršen v starem gnezdu črne žolne. Tukaj je en tak primer s terena. Jaz sem pred leti spremljal to gnezdo črne žolne na levi sliki, in med letoma 2018 in 2020 je gnezdila vsako leto, torej 3 gnezditve v istem duplu, kar je tako malo bolj posebno, če smo rekli, da praviloma gnezdijo vsako leto v novih duplih, ampak nekateri osebki še vedno izbirajo, se odločijo za ista duplja. V glavnem, tisto je bilo tako pomembno duplo za črno žolno. Letos, ko sem šel preveriti to duplo, sem ugotovil, da ga je brglez pravzaprav je zabetoniral oziroma zazidal odprtino, kot delajo brglezi, tipično, je zazidal odprtino in v glavnem gnezdu on v tisti luknji. Sicer črna žolna je še vedno ostala v bližini in gnezdila na sosednjem drevesu, tako da očitno to jo ni motilo. Zdaj, če gremo v drugi sklop predavanja, bomo pogledali te habitatne specialiste, torej te 3 vrste detlov, zanimivejših. Torej, srednji detelj, če začnemo, bomo začeli bolj v nižinah, v listopadnih gozdovih nižin. To je
habitatni specialist precej zrelih listopadnih gozdov, kjer prevladujejo drevesa z grobim ljubjem, ki so v večini primerov hrasti, ampak tudi recimo v kakšnih obrežnih gozdovih tudi topoli, vrbe, črne jelše in podobno. Srednji detelj je zelo dober indikator ohranjenosti listopadnih gozdov in tudi Natura 2000 vrsta kvalifikacijska na 3 območjih v Sloveniji. Med drugim ravno na teh 3 območjih, torej v Krakovskem gozdu, Muri in tudi v okolici Krakovskega gozda v Dobravi, so bile zabeležene najvišje gostote te vrste pri nas. Torej vidimo, da srednji detelj je razširjen večinoma v take močnejše populacije so v vzhodnem delu države. Smo pa opazili v zadnjih 10 letih tudi eno kar močno širitev proti zahodu. Zdaj tukaj malo situacija, ki sem jo tudi sam vzel recimo pod drobnogled, in sicer situacija srednjega detla na Krasu in na splošno jugozahodni Sloveniji. Torej to je vrsta, ki je bila verjetno bolj slučajno leta 2003 prvič zabeležena nekje v okolici Senožeč. In potem sem nekako tudi z lastnega zanimanja pač malo raziskoval ta območja in to sicer šele leta 2015, če se ne motim, sem tudi malo bolj pogosto po teh koncih iskal in tudi našel nekaj srednjih detlov. In potem tudi zaradi vse večjega napora so se vrstilo tudi vse več opazovanj. Leta 2014 recimo je bil prvi znani podatek za tržaški kras, kar je predstavljalo tudi takrat prvi podatek za nasplošno Tržaško in celo, mislim, Furlanijo Julijsko krajino. Tako da ta vrsta je gotovo na novo prišla na to območje. Potem z večjim naporom, tudi ciljnimi popisi, sva skupaj s Saro Černič tudi dobila prvo gnezdo na Krasu leta 2017 in ta recimo kraško in kraško-brkinsko populacijo bi lahko rekli spremljava že nekaj let. Kar je zanimivo, je tudi tukaj na karti prikazano z modrimi krogci, so tudi gnezdenja na Tržaškem. Vrsta je leta 2019 gnezdila prvič na Tržaškem in sicer vsaj na 5 različnih lokacijah istočasno. In tukaj pa imamo tudi, zagotovo vemo, da prej vrste ni bilo na teh lokacijah, ker se je relativno nenadoma pojavila, recimo med leti, bi lahko rekli 2014, 2015 do 2017, ena taka velika ekspanzija vrste. Tako da danes vrsta ni niti sploh tako grozno redka, kot je nekoč bila v zahodni Sloveniji, jugozahodnem delu, in jo lahko pričakujemo v večini hrastovih gozdov, ki so dovolj zreli. Zdaj, tipičen habitat srednjega detla na recimo v jugozahodni Sloveniji so tako toploljubno gradnovje na flišu v večini primerov, čeprav tudi recimo na Apnencu, kjerkoli so taki malo bolj starejši gozdovi, tudi tam ga ponekod najdemo. Torej tukaj je primer recimo Senožeških in Vipavskih brd ali Brkinov, tak tipičen habitat. Malo bolj različen habitat je v vzhodnem delu Slovenije, torej v nižinskih poplavnih gozdovih, recimo kjer prevladujejo dob, beli gaber, črna jelša. Te slike so z Krakovskega gozda, kjer so gostote te vrste pravzaprav najvišje v Sloveniji. Kar se tiče prehranjevanja, je ta vrsta z razliko tudi drugih detlov zanimiva, zaradi tega, ker bi pričakovali, da išče hrano globoko v lesu ali da dela velike luknje, ampak temu ni tako. Majhen kljun te vrste pravzaprav omogoča srednjemu detlu iskanje hrane predvsem v špranjah ljubja in tudi na listju.
Recimo, da bi lahko primerjali srednjega detla prehranjevanje srednjega detla s prehranjevanjem sinice, bi lahko rekli skoraj velike sinice, torej iskanje hrane v ljubju, razpokah, odstopajočem ljubju, tudi ponekod, ki je v kakšnih luknjah, špranjah in podobno, ampak načeloma večinoma površinsko na drevesih in seveda na živih drevesih tudi. Sicer za prehrano so torej precej pomembna živa drevesa, medtem ko odmrla drevesna masa pri tej vrsti ni tako pomembna kot pri drugih vrstah, je pa seveda pomembna za gnezdenje. Tukaj vidimo, kako nabira hrano srednji detelj, torej na levi sliki so neke gosenice, listne gosenice v pomladanskem času, na desni pa vidimo, to so neke vrste stenic, ki živijo med ljubjem in s katerimi se tudi hrani v pomladanskem času, v jesensko-zimskem času pa večinoma z drugimi nevretenčarji, pajki in podobno. Kar se izbire gnezdišča tiče, tudi tukaj kljun, majhen tanek kljun te vrste pogojuje izbiro gnezdišča. Torej tukaj vrsta izbira odmrle listovce, ki imajo zmehčan les. Torej drevesa, ki so torej, ki imajo, čeprav lahko imajo tudi trd les, ampak kot recimo tukaj na desni sliki vidimo hrast, čeprav imajo lahko trd les, zbirajo take lokacije, kjer je les vseeno zmehčan, recimo pod neko saproksilno glivo. Tukaj, če vidite na desni sliki, je ena taka majhna luknja, torej vhod v duplo, tik pod glivo, kjer je les zmehčan in tam bi lahko rekli, da je kar tipično mesto za gnezdo srednjega detlja. Hrasti torej so na splošno precej pomembni, ampak tudi recimo druge seveda vrste, ki imajo mehek les, recimo že bukev je tudi bolj primerna, če je prisotna in če je v pravi fazi razpada, ali pa na živih drevesah lahko izbirajo posamezne sušice, posamezne suhe štrclje. Tako, zdaj, če gremo na naslednjo vrsto, triprsti detelj je pravzaprav, bi lahko rekli, popolno nasprotje srednjega detlja, torej to je specialist starih iglastih gozdov z veliko odmrle lesne mase in je tudi ta vrsta kvalifikacijska, Natura 2000 vrsta na več območij, ki imajo skupnega to, da na teh območjih prevladujejo ali so dobro zastopani iglavci. Torej, ta vrsta je vezana na iglaste gozdove, je borealna vrsta, to pomeni, da je pri nas ohranjena kot ledenodobni relikt, torej ostanek ledenih dob in se je ohranila seveda v najbolj primernih mestih, torej v najbolj hladnih mestih. In sicer v Alpah in Dinaridih pri nas. Zdaj, tukaj, če pogledamo višinsko razširjenost, vidimo, da je večina populacije, dober delež zastopanosti je v višinskem pasu med 1200–1400 metri nadmorske višine, tako da v tem pasu bomo verjetno še najbolj pričakovali triprstega detla, tudi nižje se ga da dobiti, ampak načeloma velja pravilo, da pod 700–800 metrov je kar težko to vrsto dobiti, oziroma če ne že izjemno. Habitat triprstega detla v recimo Alpah ali pa na Pohorju so taki smrekovi sestoji, ki seveda morajo imeti dovolj odmrle lesne mase, tako stoječe kot tudi podrte. V Dinaridih pa vrsta zaseda, bi lahko rekli, take zaplate primernega habitata, kot so lahko mrazišča, morajo biti tudi tukaj dovolj velika mrazišča, kjer prevladuje smreka, ali pa tudi v samih jelovo-bukovih najdemo to vrsto, tam je skoraj, bi rekli, izključno vezana na jelko in seveda odmirajoče jelke. Zdaj, prehrana te vrste je
zanimiva, torej v primerjavi s srednjim detlom, ki išče hrano na površini, na špranjah samega ljubje in podobno. Triprsti detelj išče podljubne vretenčarje, to pomeni, da večino hrane dobi tik pod ljubjem. Tipičen primer hrane triprstega detla je lubadar, torej ta zelo majhen hrošč, ki povzroča tudi kar veliko gospodarsko škodo na drevesih, na gozdovih. In triprsti detelj je bil pravzaprav v več različnih študijah ugotovljen in potrjen kot zelo dober naravni sovražnik lubadarja. Zdaj, kaj so opazili? Opazili so, da je vrsta tako močno vezana na prisotnost lubadarja in tudi na te življenjske, na cikle lubadarja, da povečanje gostot teh lubadarjev oziroma ob izbruhih lubadarja se tudi povečajo gostote populacij triprstega detla. In to niti ne v zanemarljivih številih, ampak kar na veliko bi lahko rekli, torej do 45-kratno povečanje gostot populacije triprstega detla kot odgovor na izbruhe lubadarja v jesenskem in zimskem času, in tudi recimo med gnezditvijo, sicer malo manj, ampak lahko od 3 do 21-krat povečanje populacije. To pomeni zelo veliko povečanje in očitno kaže na neko res na neko povezanost te vrste, torej triprstega detla s plenom, z lubadarjem. Kar seveda ta povečanja populacij triprstega detla imajo seveda negativen učinek na populacije lubadarja, in sicer potencial za kar skoraj praktično 98% zmanjšanje populacij lubadarja zaradi plenilstva, torej večino populacije lubadarja lahko triprsti detelj, bi lahko rekli, drži pod kontrolo na nekem območju. Dokazali so tudi, da gozdovi, kjer je triprsti detelj stalno prisoten, imajo manjše in stabilnejše populacije lubadarjev, recimo bolj podobne eni normalnosti oziroma enemu stanju v naravnem gozdu. In seveda je tudi v takih gozdovih gospodarska škoda na drevesih bistveno manjša. Obratno pa v fragmentiranih gozdovih, torej v gozdovih, v katere močnejše posegamo in tudi zmanjšujemo fragmentiramo habitat triprstega detla, so ti izbruhi lubadarjev silovitejši in tudi pogostejši v letih. Kar je spet znano dejstvo, tudi to, da so populacije podljubnikov zelo nizke v pragozdovih in starih naravnih gozdovih, torej večinoma v gozdnih rezervatih, v katere človek ne posega. Zdaj tukaj bi lahko rekel, tudi v Sloveniji smo to nekako številčnost triprstega detla opazili po žledolomu leta 2014. Žledolom povzroča to, da oziroma vse naravne ujme povzročajo neke idealne pogoje za potem namnožitev lubadarja na teh oslabljenih drevesih. In prav spomladi leta 2014, recimo v obdobju po letu 2014, bi jaz lahko rekel, in vse do nekaj let nazaj, je bil triprsti detelj precej bolj številčen na nekaterih območjih, lokalno tudi v gospodarjenih gozdovih, kjer se v drugih letih ga ni toliko opazilo. Tukaj sem dal samo 2 dokumentativna posnetka prav tistega leta, torej pomladi 2014, takoj po žledolomu. Tukaj je med drugim ta samica veselo trkala oziroma bobnala na teh zelo nenavadnih jelkah, ki so bile praktično še žive, ampak z odlomljenim vrhom, in to seveda je imelo eno tako posebno resonanco za teritorialno bobnanje, bistveno več kot običajna suha drevesa, suhe veje. Zdaj za iskanje hrane.
smo rekli, sušice z ljubjem so pomembne, ker je seveda vrsta išče hrano tik pod ljubjem, tako da če so stoječe ali podrte, je tako ene kot druge so pomembne, ampak glavno je, da imajo te sušice še ljubje. V večini primerov so to odmirajoči iglavci, torej jelka ali smreka. Tukaj vidimo tipičen primer drevesa, torej tako imenovane lubadarke, drevesa, ki jo je napadel lubadar, sicer v še relativno zgodni fazi odmiranja. To je tudi drevo, na katerega bi bilo biti pozorni, oziroma bi se splačalo iskati triprstega detla, ker to drevo, kot vidimo, ima še ljubje, ampak kaže očitne znake obolenja. Sive iglice, tik pred recimo propadom, ali pa tudi rdeče iglice, to so dober znak tega slabega stanja drevesa. Na ljubju lahko opazimo tudi take znake prehranjevanja že detlov in žol. Taka drevesa so opazna pravzaprav tudi oddaleč, na kakšnih gozdnatih pobočjih, tako da v gorskih iglastih gozdovih, kjer naletimo na take scene, se splača biti pozorni na prisotnost triprstega detla. Tukaj spet nekaj posnetkov s terena, triprsti detel, ki se hrani, tukaj mislim povsod na jelki, posnetki z dinaridov, ampak recimo različnih debelin dreves, tako debelejša, kot tudi zelo tanka drevesa, recimo zelo tanke jelke pridejo prav. V močno gospodarjenih gozdovih se da opaziti tudi to, da triprsti detli, če nimajo idealnih recimo sušic, gredo iskat hrano tudi na recimo štore požaganih, bi rekli zdravih dreves, ki so potem delno poškodovani. Tukaj na desni sliki vidimo, po mojem, kar zanimiv primer, kako triprsti detel lahko uporablja seveda tudi listavce za prehrano, ne samo iglavce. Tukaj na sliki vidimo, to je gorski brest, sicer označen za posek, tako da očitno je kazal znake obolenja, gozdar se je tega zavedal in ga je označil in istočasno bi rekli tudi triprsti detel je to sam ugotovil, če je ravno to drevo obiskal. En zanimiv pojav oziroma način hranjenja pri triprstem detlu je hranjenje z rastlinskim sokom, sicer na živih iglavcih. Torej te znake malo težje najti, ker je treba gledati seveda na žive iglavce, ampak predvsem v pomladanskem času so te detli, torej triprsti detli ustvarijo te majhne luknjice, ki so razporejene nekako na vodoravnem nivoju, vodoravni črti, in so zelo značilne za to vrsto. In zato že na podlagi teh znakov lahko pravzaprav razumemo oziroma ugotovimo, da v določenem habitatu, v določenem gozdu je triprsti detel pravzaprav prisoten. Kar se izbire gnezdišča tiče, tudi ta vrsta seveda izbira odmirajoče ali odmrle drevesa. Tukaj so seveda pomembni iglavci, tako smreka kot jelka. Sicer lahko tanjšega ali do srednjega premira, niti ne kakšne zelo velike ali pa recimo široka drevesa. Pomembno je tudi tukaj prisotnost ljubja in tudi tukaj saproksilnih gliv oziroma tudi prisotnosti drugih dupel, ki kažejo na to, da je les nekako že zmehčan oziroma že poškodovan. Zdaj, ena zanimiva stvar pri triprstem detlu je tudi opazovanje te vrste. Po mojem mnenju je to verjetno najbolj, bi se lahko reklo, ptičari bi rekli kolaborativna vrsta, v smislu, da se je moč zelo približati, ko se hrani, ampak tudi recimo, ko izdeluje duplo, kot v tem primeru. Tukaj sem bil recimo
na razdalji, bi rekel, slabih 2 metrov od tega osebka. Tako da ta vrsta med vsemi vrstami, vsaj v Sloveniji, tako ki mi pridejo na pamet, bi rekel, je ena najlažjih, kar se tiče opazovanja. Ko jo enkrat dobimo, se mu lahko kar zelo približamo, tudi fotografiramo in v večini primerov sploh zgleda, ptica se sploh ne sekira za nas. Na desnih slikah pa vidimo tudi eno tako sceno, vsaj meni se to dogaja, bi rekel, skoraj vedno, ko opazujem triprstega detlja, se lahko približamo praktično do drevesa, na katerem se on hrani, in celo prislonimo na isto drevo, na kateremu je par metrov nad nami detelj, ki se hrani in nam potem meče dol kose ljubja na glavo. To je kar zanimiva izkušnja. Tako, zdaj pa še zadnja vrsta, sicer taka verjetno najbolj zanimiva, tudi od treh, belohrbti detelj. To je najredkejša vrsta detlja v Sloveniji in sicer tudi drugje v Evropi, bi lahko rekli. V Sloveniji je populacija ocenjena na 100 do 150 parov, relativno malo, bi lahko rekli. To je z razliko dveh prejšnjih vrst, to je bukev specialist, torej vezan, bi lahko rekli, skoraj izključno na bukev. Kot smo tudi prej povedali, je krovna vrsta, torej pomembna tudi za druge, torej za varovanje drugih organizmov, recimo saproksilnih vrst žuželk. Znani sta dve podvrsti v Evropi, in sicer lilfordi in leukotos. Jaz tukaj bom večinoma govoril o podvrsti lilfordi, torej o tako imenovanem balkanskem detlu. Ta podvrsta je najbolj zastopana v Sloveniji oziroma trenutno verjetno celo edina zastopana. V preteklosti, pred nekaj desetletji, so bile še posamezna opažanja podvrste leukotos, in sicer v severnem delu države. Zdaj, če ostanemo na teh dveh podvrstah, nekaj na kratko filogeografij belohrbtega detla oziroma prostorski razporejenosti tudi v povezavi z genetiko. Podvrsti leukotos in lilfordi se precej razlikujeta, tako po razširjenosti. Torej, lilfordi je vezan na večinoma gorske ali, recimo bi rekli, gorstva Južne Evrope, medtem ko je leukotos srednje in severnoevropska podvrsta. Ekologija je različna, torej leukotos je bistveno bolj nižinska vrsta kot pa lilfordi, ki je nekako bolj vezan na skoraj izključno, kot sem rekel, na bukev in na bolj gorske gozdove. In tudi morfologija je kar precej očitna, bi lahko rekli. Zdaj, tukaj na tej sliki vidimo spodnja dva primerka, desno spodaj sta podvrsta lilfordi. Vsi ostali praktično pa so leukotos. Glavna razlika je ta, oziroma je več takih tudi manjših razlik. Glavna razlika v perju je ta, da leukotos je dejansko tisti detelj, ki ima bel hrbet, torej dejansko belohrbti detelj, medtem ko naša podvrsta lilfordi ima sicer bel hrbet, ki je pa progast, črnoprogast. Zdaj, v tej zelo recentni študiji, kjer so analizirali genetiko vseh podvrst belohrbtega detlja v celem ozemlju palearktike, torej Evrazije, bi lahko rekli, so ugotovili pravzaprav, da med podvrstama lilfordi in leukotos ni nekega recentnega zgodovinskega pretoka genov. Tukaj vidimo ti dve vrsti označeni na tem diagramu, sta precej, recimo bi lahko rekli, ločeni ena od druge.
Raziskave so pokazale, torej, da Lilfordi ima poleg tega, torej to naša podvrsta, zelo visoko genetsko raznolikost in ki je tudi dobro strukturirana po prostoru, torej recimo v Pirenejih ene genotipe, potem v Apeninih oziroma Srednji Italiji druge, v Balkanu spet tretje, tako da dobra strukturiranost te genetike v prostoru v tem južnoevropskem arealu. Poleg tega so tudi potrdili, da Lilfordi se pravzaprav ni nikoli nikamor premikal, ostal je vedno na istem, v istih nahajališčih, bi lahko rekli, kjer je praktično živel, ni prišlo do nobene ekspanzije pri tej vrsti. Leukotos po drugi strani pa ima nizko gensko raznolikost na zelo širokem arealu. To pomeni, da od srednje in severne Evrope se podvrsta Leukotos nekako vleče vse proti vzhodu, vse do Azije in genetika oziroma genetska raznolikost je zelo nizka in to priča tudi o tem, da je vrsta se nekako iz osrednje Evrope recentno v smislu vedno v roku recimo zadnjih ledenih dob razširila nekako proti vzhodu, proti Aziji in torej na novo kolonizirala neko območje. Zdaj na podlagi teh ugotovitev tukaj avtori predlagajo Lilfordi in tudi glede na morfologijo, ekologijo in te razlike predlagajo Lilfordi kot ločeno vrsto od Leukotosa. Sicer bomo, kar se tega tiče, to prepustili taksonomiji, kaj bo z tega naredila, ampak gotovo za upravljanje bi bilo smiselno, bi lahko rekel, se tudi jaz strinjam s tem, da Lilfordi se obravnava ločeno, ker Lilfordi podvrsta ima torej zelo relativno ozek areal razširjenosti, torej v gorovih Južne Evrope. Ta areal je tudi podvržen močnejšim pritiskom zaradi izkoriščanja gozdov in je nekako tudi, ker je starejša podvrsta z visoko genetsko raznolikostjo, je seveda bolj prioritetno, bi lahko rekli, bi bilo treba usmeriti ohranjanje v to podvrsto. Zdaj, če pogledamo stanje v Sloveniji, belohrbti detelj je razširjen v Dinaridih, še najbolj pogost recimo v Dinaridih, recimo bi lahko rekli nekakšen hotspot je južni del Snežniške planote, deloma tudi na Kočevskem, v Gorjancih so kar dobre gostote. Posamezni pari pa so bili najdeni tudi v Posavju in Boču, ampak to so bolj posamezni dokaj izolirani pari. Habitat belohrbtega detlja, recimo tukaj na primeru Snežniškega, predstavljajo jelovo-bukovi gozdovi, blizu, recimo predvsem na teh ovršnih delih gričev je to bolj eno subalpinsko bukovje, drugače bolj montansko, torej različni tipi združb jelovega bukovja, kjer pa mora biti prisotna, torej dobro zastopana odmrla lesna masa. Zdaj prav na tematiko te odmrle lesne mase, kar se tega tiče, je tudi tukaj ena dokaj recentna študija, Mance Velika Vrh ugotovila, da je vsaj v Sloveniji, kar se belohrbtega detlja tiče, mora biti v gozdu prisotnega vsaj 30 kubičnih metrov na hektar odmrle lesne mase, za pa recimo skoraj 100% gotovost prisotnosti detlja v gospodarjenem gozdu bi bilo treba recimo okrog 55 kubičnih metrov odmrle mase na hektar puščati prav ciljno za to vrsto. Žal je povprečni volumen v slovenskih gozdovih bistveno nižji, to je okrog 10 kubičnih metrov na hektar.
Seveda pri temu pa je pomemben ne samo volumen oziroma količina odmrle lesne mase, ampak tudi kakovost te odmrle mase. Pomembna za belohrbtega detla so precej torej veliki volumni, velika deblja, veliki posamezni kosi debelj, tako stoječe kot podrte mase in tudi raznolikost, torej raznolikost stoječe in podrte mase v velikih količinah fizično, torej v velikih volumnih posameznih kosov. Zakaj to? Prehrana belohrbtega detla je izključno vezana na ličinke, skoraj izključno na ličinke hroščev in sicer kozličkov. Tukaj je bilo ugotovljeno predvsem vrst iz rodu Ragium. To hrano, te ličinke kozličkov pa belohrbti detelj najde v odmrli masi, tako bukve kot deloma tudi jelke. In prav ena študija Ala Vresca je potrdila pravzaprav, da je jelka potencialno najprimernejše prehranjevalno drevo za vrsto v Sloveniji, ker jelka ima dokazano največjo biomaso kozličkov in zato kot potencialno drevo je potencialno najprimernejše prehranjevalno drevo. Odmrla masa teh dreves mora biti v točno določeni fazi razkroja, torej taki, ki omogoča kolonizacijo hroščev, torej teh ličink in razvoj ličink teh kozličkov. Tako da predvsem so pomembne zgodnje razkrojne faze, tako da nek zelo star razpadu les ni toliko pomemben, kot so pa pomembne zgodnje razkrojne faze. Prehranjevalni znaki belohrbtega detla so lahko kar značilni, tam, kjer je vrsta prisotna. Tudi ni mnogo drugih, recimo, vrst detlov in žoln, razen bi lahko rekli črne žolne, pivke, verjetno tudi velikega detla mestoma. Tako da ti znaki so lahko nekateri kar značilni, kot vidimo, ker ima belohrbti detelj močen kljun, pa z razliko prejšnjih dveh vrst, belohrbti detelj išče hrano tudi globoko v lesu in dela kar take globoke luknje, tudi podobne črni žolni. Zanimivo je razlikovanje med hranjenjem samca in samice. Tukaj obstaja spolni dimorfizem, to pomeni razlika med načinom prehranjevanja pri samcu in pri samici. Samec izbira tudi, verjetno zaradi močnejšega kljuna, izbira debelejša deblja in se drži dosti bolj na samih deblih, tudi bolj globoke luknje ustvarja. Hrani se dosti pogosto na tleh, na padlih deblih. Včasih ga lahko opazujemo, recimo kot v fotografiji levo zgoraj, ko išče hrano praktično pod suhim listjem, kjer se skrivajo kakšni kosi primernega lesa. Samica, po drugi strani, pa se hrani bistveno bolj, bi lahko rekli, natančno in s kljunom bolj recimo, dela rahlejše luknje v krošnjah, torej višje na drevesih in predvsem ji ustrezajo taka tudi živa drevesa, ki pa imajo, kot vidimo na teh slikah, suhe stranske štrtlje. Izbira gnezdišča je podobna kot pri drugih vrstah, torej tukaj morajo biti sušice spet v različnih fazah razpada, so lahko bukove ali pa pogosto tudi recimo v gorskem javoru gnezdijo. Tukaj vidimo primer enega letošnjega gnezda pod odlomljenim vrhom žive bukve, torej zelo visoka živa bukev, v kateri se je zaradi vetroloma razbila praktično zgornji del in tik pod tem odlomljenim vrhom je bilo očitno dovolj prostora za to gnezdo belohrbtega detla. Podobna scena, ampak na javoru, torej živ javor z odlomljenim trhlim vrhom, kjer tako na recimo levi kot na desni strani
torej sta gnezdila para v takem kontekstu. Spet en primer duplja, to sicer v zelo navadni lokaciji, sicer na Jelki, v močno gospodarjenem gozdu. V tem gozdu specifično ni bilo pravzaprav drugih sušic na razpolago, bukovih sušic, zato je belohrbtni detel enostavno zbral edino možno sušico, ki jo je našel, in to je bila jelka. In v tej jelki je pravzaprav vzredil mladiče. To je eden redkih primerov, mislim, tega gnezdenja v iglevcu strani te vrste, kar so mi potrdili tudi drugi strokovnjaki za to vrsto z drugih koncev Evrope. Tako da to je tudi kar zanimiv pojav. Pri belohrbtem detlu so delali študije o velikosti teritorijev, in sicer z GPS napravami, torej s telemetrijo. Ulovili so belohrbte detle in postavili te telemetrične oddajnike in sledili premike in začrtali nekako velikost teritorijev. Zdaj v Avstriji so ugotovili teritorije od 20 do 100 hektarov velike, medtem ko v Pirenejih v Španiji pa bistveno večje teritorije, in sicer od razpona recimo 86 hektarov do tudi več 100 hektarov. To so opazili v gospodarjenih gozdovih, kar priča o tem, da v gospodarjenih gozdovih je seveda manj te odmrle lesne mase, kjer belohrbtni detelj najde hrano, in zaradi tega pride do visoke mobilnosti osebkov, torej se osebki lahko premikajo na velike razdalje, tudi do 2 km ali več od gnezda, med hranjenjem mladičev, recimo. Tako da to primerjava med tem gospodarjenim gozdom v Pirenejih ali pa v Avstriji, kjer so to stvar delali bolj v gozdnih rezervatih oziroma kjer je bilo več odmrle mase, kaže na to, da je odmrla masa seveda določa tudi velikost samih teritorijev. Tukaj na tej sliki vidimo velikosti posameznih teritorijev, posameznih parov. S črno piko so označene lokacije gnezd in vidimo, da so gnezda dostikrat niso sploh v središču teh teritorijev belohrbtega detla, ampak nekje na robu, nekje pomaknjene na robu. To seveda ima za to vrsto zdaj poznavanje takih podatkov, takih ugotovitev ima posledice za upravljanje, ker tukaj moramo vedeti, da za pravilno ohranjati dolgoročno in upravljati s to vrsto, je treba upravljalske ukrepe načrtovati na zelo veliki skali, torej ne samo v ožji okolici gnezda, v nekem krožnem pasu okoli gnezda, ampak bistveno širše na bistveno večji skali in zagotoviti zelo velika območja primernega habitata za to vrsto. Zdaj, če zaključim, kar se stanja slovenskih gozdov in samega načina gospodarjenja z gozdom tiče, v povezavi tudi s tistim, kar smo že povedali. Verjetno več ali manj vsi vemo, da v Sloveniji je uveljavljen tako imenovan sonaraven način gospodarjenja z gozdom, ki se je tudi v preteklosti zgodovinsko, torej dobra tradicija gozdarjenja, omogočila relativno dobro ohranjene gozdove v Sloveniji v primerjavi z drugimi evropskimi državami. Zdaj sonaravno gozdarjenje skuša nekako posnemati v gozdu strukture, ki jih dobimo v naravnem gozdu. Nekako tla so več ali manj vedno poraščena z drevesi in z avtohtonimi drevesnimi vrstami, torej se nekako tudi to spontano regeneracijo
teh avtohtonih dreves podpira. In tudi struktura dreves je tudi v gospodarjenem gozdu precej raznolika in bi lahko rekli precej recimo bolj podobna naravnemu gozdu kot pa neki monokulturi dreves. Na ta način, to so naravno gozdarji, ne skušajo na nek način zadovoljevati tako ekonomske potrebe po eni strani, kot tudi varovanje biodiverzitete. Zdaj, prav zaradi tega je večina slovenskega gozda tudi gospodarjenega po sonaravnem principu in posledično tudi gozdni rezervati, v kateri se praktično ne posega, predstavljajo le manj kot 1% vsega gozda v Sloveniji, kar je seveda zelo malo. In varovanje biodiverzitete, nasplošno ptic in drugih živalskih vrst in rastlinskih seveda je prepuščeno varovanju na teh območjih, torej tudi v gospodarjenih gozdovih delno na Natura 2000 območji, ki pa pokrivajo precejšnji delež gozda, torej kar 45% vsega gozda v Sloveniji. Zdaj tukaj za zaključek ta spet ugotovitve znanstvenikov, spet tudi kar recentne ugotovitve bi lahko rekli, oziroma sklepanja na podlagi podatkov, gozdarskih podatkov, ki jih imamo na razpolago in tudi prisotnosti belohrbtega detla. Če recimo povzamem, bukovi gozdovi, vemo, da so nasplošno najbolj zastopani gozdovi v Sloveniji in so tudi istočasno, kot smo videli, glavni habitat belohrbtega detla. Glede na sonaraven način gospodarjenja bi pričakovali, da bi bil pravzaprav belohrbti detel bistveno pogostejši od tistega, kar je sedaj. Temu pa ni tako, žal. V Sloveniji, kot smo že povedali, je populacija ocenjena na 100 do 150 parov, kar uvršča to vrsto med redkejše gnezdilce, med vsemi pticami, med eno najredkejših ptic v Sloveniji pravzaprav. Ugotovili smo tudi, da v gozdovih, predvsem gospodarjenih gozdovih, je premalo odmrle lesne mase na razpolago za belohrbtega detla. Sicer je te odmrle mase nekaj, ampak v majhnih kosih in tudi v majhni raznolikosti, kar ne povsem ustreza belohrbtemu detlu. Poleg vsega, kot smo videli, gozdni rezervati so premajhni in tudi maloštevilni, premalo jih je. In načeloma glavni zaključki te raziskave so pokazali, da je pravzaprav naravno gozdarjenje v Sloveniji očitno nezadostno za dolgoročno, če hočemo dolgoročno ohranjati belohrbtega detla in tudi istočasno visoko biodiverziteto v gozdu, oziroma tako biodiverziteto, kot bi pričakovali recimo v pragozdu ali naravnem gozdu. Zdaj, ena taka rešitev, dokaj enostavna, ki se že tudi uporablja v gozdovih, v gospodarjenih gozdovih, so tako imenovane ekocelice, torej namerno puščanje nekih habitatnih dreves, torej dreves, ki pridejo prav tako detlom, žolnam, ampak tudi drugim sekundarnim duplarjem. Ta drevesa nimajo komercialne vrednosti v večini primerov in imajo pa zelo veliko vrednost za gozdno biodiverziteto in zato bi bilo smiselno jih tudi čim več puščati. Gozdarji zdaj že kar v precej krajih se že vidi recimo to prakso, tudi nasplošno v gozdovih se da opaziti take znake, ki jih gozdarji delijo na teh habitatnih drevesih. Torej, če vidite, to nekako bi spominjalo glavo oziroma glavo in kljun nekega detla in s tem simbolom detla gozdarji opozarjajo na to, da drevo naj ostane tam, kjer je, nima vrednosti, je pa pomembno za detle in žolne. Tako da to je
kar dobra praksa, bi bilo pa potrebno verjetno za ohranjanje marsikatere vrste ugodnega stanja, marsikaterih vrst to prakso izvajati na bistveno večji skali in tudi bistveno bolj dosledno in pogosto. Zaenkrat je to prepuščeno več ali manj posameznim gozdarjem, ki imajo vizijo takega smisla, takega ohranjanja takih dreves. Trenutno je kar problem v slovenskih gozdovih, kot lahko tudi, mislim, vsakdo, ki obišče gozd, bi rekel, v Dinaridih, verjetno še največ se to vidi, ampak tudi drugje. V zadnjem desetletju se je zaradi intenziviranja gozdarstva kar dramatično poslabšalo stanje, naravovarstveno stanje gozdov v Sloveniji. Tako da teh habitatnih dreves recimo manj, tudi stara drevesa so starejša, debelejša drevesa so pod udarom. Delna posledica tega, oziroma tudi bi lahko rekli glavna posledica tega, so vse te sanacije gozdov po tem znamenitem žledolomu leta 2014, ampak tudi vetrolomih in podobno. Kar zaskrblja več je pravzaprav gradnja novih prometnic v gozdovih, prometnic, kot so predvsem gozdne vlake, ki prinašajo seveda en sam namen, torej sečnjo, in tudi takih območjih, ki so bila desetletja prepuščena več ali manj naravnemu razvoju. Poleg tega seveda tudi vse več ljudi, vse več pritiska ljudi, vse več vznemirjenja ptic in drugih gozdnih živali zaradi povečane rekreacije in tudi samega fotografiranja pravzaprav v naravi. Tako da to so ene take zelo aktualne problematike na nivoju gozdov in v Sloveniji in tudi po svetu pravzaprav. Ključno, ko smo videli, ekocelice lahko do določene mere pomagajo, ampak tukaj vidimo eno kritično pomanjkanje gozdnih rezervatov in eno močno potrebo po večjih gozdnih rezervatih brez upravljanja, kar bi dalo edino recimo neke take dolgoročne pozitivne učinke na gozdno biodiverziteto, na vrste kot recimo belohrbti detelj. Zdaj za zaključek, prav v sklopu tega projekta Varuhi naravnih gozdov skušamo nekako se povežemo na to tematiko, torej na prekomerno izkoriščanje gozdov, in cilj tega projekta je varstvo ptic v takih klimaksnih gozdovih, torej v takih gozdovih, ki omogočajo visoko stopnjo biodiverzitete. Zdaj pod aktivnosti tega projekta naj omenim nekaj stvari, ki se izvajajo ali se bodo izvajale, so predvsem iniciative za izboljšanje takih neprimernih ukrepov gozdarske politike ali pa tudi samo sodelovanje z gozdarji pri prenovi gozdno-gospodarskih načrtov in vključevanje nekih bolj, recimo, bistveno bolj trajnostnih in pticam prijaznih smernic v te načrte. Potem predlog 3 novih naravnih rezervatov. Tukaj smo delali že nekaj, ampak še vedno poteka terensko delo, raziskovalno delo na belohrbtem detlu. Tukaj se gre za telemetrijo belohrbtega detla, podobno kot v tistih študijah, ki so jih naredili v Španiji, ki so ključne za ugotavljanje potem, kakšno je stanje pravzaprav naših gozdov in teh teritorijev belohrbtega detla. In nazadnje še en tak precej ambiciozen projekt je kampanja za zbiranje sredstev in odkup gozda. Kaj več o tej kampanji boste zagotovo slišali v naslednjih tednih. Tako da tukaj bo lahko, mislim, prav vsakdo sodeloval pri temu, pri tudi aktivnemu varstvu teh vrst, ki smo jih videli, in bo lahko pravzaprav vsakdo nekaj naredil, tudi nekaj v korist slovenskim gozdov v glavnem. Jaz bi s tem zaključil.
tako da zdaj, če je kakšno vprašanje, bom kar Tilna vprašal, naj kar moderira malo. Evo, sem se vključil nazaj. Hvala, Domen, super in zelo poglobljeno predavanje, tako da odlično. Mislim, da tudi našim poslušalcem bilo zelo všeč. Kar pa bi sodil tudi po komentarjih. Imam nekaj vprašanj. Tako da recimo, če začnemo z Nadjo, ki jo zanima, ali imajo žolne, pa verjetno lahko poveš tudi za detle, stalnega partnerja. Ja, zanimivo vprašanje. Mislim, v to tematiko se nisem kaj dosti poglobil. Po mojem, kot kažejo raziskave na pticah na splošno, stvar stalnih partnerjev ni ravno nekaj, kar deluje niti v naravi, recimo pri večjih vrstah, kot so labodi, so tudi tam dokazali, da niti labodi nimajo vedno stalnih partnerjev, delijo marsikaj, si ne bi niti mislili. Tako da pri manjših vrstah, recimo kot so detli in žolne, po moje se te stvari precej spreminjajo. Ne bi rekel, da imajo stalne partnerje, tudi kar živijo, recimo manjše vrste, mali detelj, srednji detelj, po mojem niti ne živijo tako dolgo, da bi imeli vedno istega partnerja. Okay. Hvala. Janeza recimo zanima, če se, torej vprašanje, ki se veže na ekocelice, ki si jih zdaj proti koncu omenil. Torej, če mogoče veš, če se te vzpostavljajo v bistvu samo na Natura območjih, torej Natura 2000 območjih ali pa vsod po Sloveniji, in pa če je možno dobiti podatke, torej če obstajajo podatki o teh ekocelicah, torej koliko jih je in kje so za področje cele Slovenije. Kar se tega zadnjega dela o podatkih, tega pravzaprav ne bi vedel. Verjetno se da tudi najti, ampak kot sem rekel, je bolj na nivoju posameznega gozdarja in tudi itak veliko teh privatnih gozdov in privatnih lastnikov, ki se odločijo potem, da določena drevesa spustijo. Tako da nisem gotov, če obstaja en register, sicer gotovo obstaja za nekatere projekte, recimo na Kočevskem so delali nekaj malo bolj ciljnega in tiste ekocelice, verjamem, da so vse, bi lahko rekli, vse dobro zabeležene. Kar se območij tiče pa, po mojem večino tega se dogaja na Natura 2000 območjih, kjer, kot sem omenil, se varuje vrste, te gozdne vrste. Z mojih izkušenj bi rekel, sem večinoma na Natura 2000 območji to videl. Zna pa biti, da tudi drugje, ja. Mislim, bi lahko bilo, po mojem se aplicira tudi, mislim, povsod, ja. Ok, super. Evo še nekaj mojih krajših vprašanj. Tjašo zanima, kje v Sloveniji lahko najdemo recimo črne žolne? Ja, črne žolne so pravzaprav precej dobro razširjene povsod po Sloveniji. Verjetno je lažje jih opazovati, jaz bi rekel, lažje nekje v bližini mest, vasi, kjer so kakšni bolj nižinski gozdovi z večjimi drevesi. Se mi zdi, da je kar presenetljivo nizke gostote ima v gorskih predeljih oziroma recimo v Dinaridih na splošno, čeprav je prisotna, ni je lahko opaziti. Recimo jaz imam izkušnje na Krasu je precej pogosta, malo povsod. Treba pa je gledati take kraje, take gozdove, ki imajo dovolj velika drevesa, da črna žolna lahko sploh tam naredi duplo. Kar je fajn pri črni žolni si preveriti oziroma poslušati oglašanja, ima kar širok repertoar oglašanj in poznavanje oglašanj je tudi ključno, ker jo dostikrat prej slišimo, kot vidimo. Ok, super. Predvsem to zadnje, ja, se mi zdi še zelo pomembno. Torej, res je vrsta, ko jo zelo dostikrat prej slišimo, kot vidimo, ne. Bolj Domen, še dve vprašanji imam. Eno, ki sicer bom poskusil, mogoče ga veš, nekoliko bolj mogoče vezano na gozdarsko stroko, ampak
če opazimo detla, ki gnezdi recimo v drevesu, ki so ga gozdarji označili za rušitev, mogoče veš, lahko kaj storimo, ali je to bolj odvisno od potem seveda lokalnega gozdarja? Ja, po moje, jaz zdaj osebno nisem imel še teh izkušenj, bi pa zagotovo v takem primeru, po mojem bi se gotovo splačalo stopiti v stik, recimo, verjetno z lastnikom težko, ampak ker je težko ga najti, ampak gotovo z revirnim gozdarjem ali vsaj z to lokalno gozdarsko enoto, Zavoda za gozdove, in po moje, mislim, če tam gnezdi eno sezono in je drevo označeno za posek, ne vidim, zakaj ne bi gozdar eno drevo pustil za vsaj nekaj, ne vem, par mesecev, da odneha z gnezditvijo in potem, čeprav more, naj že požaga drevo. Ampak recimo za ustavitev sečnje v tistem delikatnem obdobju, po mojem se splača, ja, gotovo se pozanimati pri gozdarjih. Ok, super. Po mojem vprašanje, Sandra je ravno kar tako zelo zanimivo vprašanje postavila. Zdaj pa kako, če ga malo poenostavim, zakaj v bistvu detlov in žoln, ko tešejo duplo, ne boli glava, To vemo, da je en prav posebna prilagoditev, pa če lahko mogoče kaj več o tem poveš. Ja, tega nisem povedal v uvodu. Ja, za razliko drugih vrst ptic imajo detli in žolne, poleg tega, da imajo močen kljun, ki je prilagojen za to, oziroma orodje prilagojeno za ta tip dela, imajo tudi posebno, recimo, zgradbo lobanje in mišice v glavi, ki nekako ščitijo možgane, da ne bi prišlo do pretresa možganov. Tako da to je gotovo ena adaptacija, ki jo imajo detli in žolne, in to, ja, to lahko samo oni, ker imajo to adaptacijo. Zdaj druge vrste, seveda drugim pticam, če bi to začele isto delati, verjetno ne bi funkcioniralo na isti način, Ja, verjetno res ne. Ok, Domen, evo, še zadnje vprašanje dan za tebe, da te ne bomo preveč zmučili. Davida zanima, to je tako malo bolj osebno, pa sem ga zato pustil za na konec, ker se mi zdi zanimivo. Torej, kaj je tvoja, torej, če imaš, pa seveda, katera je potem tvoja najljubša vrsta detla in zakaj? Ja, to je seveda težko vprašanje, ko ornitologa vprašaš najljubšo vrsto. Za skupino se gotovo zelo enostavno vem odločiti, to so detli. Zdaj, katera vrsta, tako bi rekel, te tri vrste, ki sem jih predstavil, so mi zelo pri srcu in vsaka po svoje, recimo srednjega detla imam relativno blizu doma in zato tudi najbolj pogosto opazujem, preučujem, tako da srednji detel mi je zanimiv v tistem obziru, ga vežem recimo na te stare hrastove gozdove, ki so tak zelo lep habitat tudi. Potem pa zdaj raziskovalna vrsta glavna je bolj belohrbti detel in seveda me tudi ta povezava med ekologijo, torej belohrbtega detla, gozdarstvom in tudi drugimi vrstami organizmov v gozdu še posebej zanima. Tako da to triprsti detel pa verjetno se mi zdi tako še najbolj posebnež med vsemi temi detli, že samo po obarvanosti in potem tudi ga asociiram na te iglaste gozdove gorske. Tako da so vsi tri, bi lahko rekli, skoraj tam na istem nivoju. Težko bi izbral enega prav tako. Mislim, tudi odvisno od obdobij, verjetno. Par let nazaj bi se za enega odločil, zdaj morda za drugega, ampak bom pustil tako vse tri na istem nivoju. Ok, Domen. Jaz se ti še enkrat lepo zahvaljujem za tvoje izčrpno predavanje. Vsem vam, poslušalcem, pa se v bistvu tudi zahvaljujem